V teh dneh je tema. Čez že tako kratek dan, velikokrat leže še težka megla in neprijetno postaja. Sonce potrebujemo, potrebujemo svetlobo. Potrebujejo naše telo, a še bolj naša duša. Kakor na zimske dneve lega dolga noč, tako se tudi človekova duša kdaj znajde v hladni temi. Včasih se zgodi nenadoma. Še veliko večkrat pa se človekova duša znajde v temi tako, čisto neopazno, več na videz lahkotnih, prosojnih tančic, kot so na primer slabe novice, ki jih beremo, razočaranja, bolečine, slabe misli, ki jih gojimo, govorice, ki nas doletijo ali jih celo sami ustvarjamo. Prekomerne skrbijo misli na prihodnost, pa skrbijo o stvareh, na katere pravzaprav nimamo nobenega vpliva. Prevelika pričakovanja do sebe ali pa pričakovanja in pritiski drugih. Razpetost človeka med notranjimi hrepeneni in neizprosno resničnostjo. Zdi se nam, da so vse to čisto neopazna pregrinjalca, tančice, ki ne obetajo večjih naporov, a se nabirajo in nabirajo in v nekem trenutku jih je zadebelo plast, duša pa se znajde v popolni temi. V iskanju luči v prazničnih dneh, ko so noči najdaljše, osvetlimo svoje domove. Ob ceste postavimo svetle praznične okraske, trge in ulice odenemo v številne lučke. Nekaj podobnega moramo storiti svojo dušo. Krščansko razodetje čudovito vstopa v to človekovo čutenje. Pripoveduje nam o sočutnem Bogu, ki je edinstveno odgovoril na temo človekove duše. V božično noč prihaja kot človek, kot otrok, prihaja kot krhka nežnost, kot blaga luč. Človekovo dušo namreč razsvetli v resnici le odnos, odnos z bližnjim, so človekom. Trajno luč v srce pa prinese odnos z Bogom. Nobenega posebnega truda ni potrebno, da se to zgodi. Le odločitev moje svobodne volje. On je tu, v betlehemski štalici v jaslih. Prihaja, da bi bil z menoj. Prihaja, da bi razsvetlil. Prihaja, da bi pomagal odložiti vsa tista temna pregrinjala, da bi mi pomagal zadihati, da bi nam pomagal vrniti se k tistemu, kar v najglobljem jedru smo. Bitja ljubezni in hrepenenja, bitja ustvarjalnosti in odnosov, bitja nežnosti in luči. To je dar božične noči. A darilo je vselej tudi povabilo, je klic, poklic. Bog prihaja kot luč v naše življenje, osvobaja nas teme in vzame del nepotrebnega bremena. Ob tem pa nas vabi, da tudi sami vstopimo v njegove stopinje, da tudi sami postanemo prinašalci luči. Zato, dragi prijatelji, bodimo prinašalci luči. Prinašajmo dobre novice. Glejmo dobrohotno drug na drugega. Ne obremenjujmo svojih bližnjih z nerealnimi pričakovanji. In uresničimo katere od svojih skritih sanj. Lepih in iskrenih misli vam želim. Resnične bližine dobrih ljudi, upanja in radostnega pogleda v prihodnost. Naj bo duša odeta v luč, misli polne žlahtnih idej, roke pa razširjene v objem. Ter mir in veliko dobrega v 2019.